povsem prešedem humoru, ki sem ga pripravljen imeti, da se moram zavedati, da se znajdemo še kaj v časovnih razponih, ki so izjemno, izjemno zahtevni. In zdaj živimo v tem časovnem razponu, ki zahteva izredno skoncentriranost, velikopotezne odločitve in te bodo, bom rekel, na ogled, glede na rezultate domač in tuji javnosti. Morate razumeti, da potem taka dodatna vprašanja so legitimna, imate pravico, da se v njih razpišete. Morate pa razumeti, da mora biti pred seboj široko sliko predsednik vlade in da mora biti ta slika prihodnosti in upanja, ne pa slika preteklosti brez upanja.